Dober večer, drage gledalke, dragi gledalci. Do parlamentarnih volitev je še nekaj dni. Zato se politične stranke vsaka na svoj način borijo za podporo volivcev. V Medvodah je včeraj potekala zaključna konvencija Slovenske demokratske stranke, kjer so se zbrali vsi kandidati za poslance državnega zbora ter drugi funkcionari, osrednji govornik pa je bil predsednik stranke in premier Janez Janša. Po njegovih besedah nameravajo na nedeljskih državnih zborskih volitvah zmagati, a razmerja, ki jih prikazujejo javnomnenjske ankete, so tesna. Zato se bodo za glasove borili vse do zaprtja volišč. Končuje se mandat trenutne vlade in Slovenija se prvič po letu 2008 odpravlja na redne državnozborske volitve. Premier Janez Janša je na konvenciji SDS pred volitvami izpostavil predvsem dobro delo vlade v zadnjih dveh letih, ki ga lahko občutijo vsi prebivalci. Mi smo v zadnjih dveh letih dokazali, da obstaja vlada, ki je mar. Vlada, ki v krizi pomaga. Pomaga vsem brez dvojnih meril. In predstavljajte si, kako bi šele uspešni, če ne bilo nagajanja. Po Janševih besedah so v zadnjih dveh letih naredili vse, kar je bilo mogoče in še malo več. Ob tem pa je bil kritičen do političnih tekmecev iz opozicije, ki zgolj napadajo rezultate desno-sredinske vlade, nič pa ne govorijo o svojih. Ko primerjamo rezultate ali pa prvo in drugo polovico mandata, se moramo zavedati, da je eden od razlogov, zaradi katerih nas v tem času izjemno napadajo, skoraj nemogoče prebrati vse, to, da smo pokazali razliko. In ravno razlika je tista, zaradi katere bi nam radi preprečili, da imamo en polni mandat. Premier Janša je v nagovoru izpostavil tudi pomen sodelovanja tako v svetu kot pri ključnih razvojnih projektih doma. Prepričan je, da če bi dosegli spravo, ne bi bilo izključevanja in drugorazrednosti. Mi imamo za sabo 30 letja dozorevanja. Zdaj ne potrebujemo nobenih eksperimentov več. Mi smo Evropa toliko kot drugi, mi smo Evropska unija toliko kot drugi, soodločamo, naša beseda ima težo, tudi svet nas pozna in ceni. Nobenega prostora ni za kako druga razrednost. Zbrane na konvenciji so nagovorili tudi nekateri vidni člani stranke SDS, med drugim minister za kulturo dr. Vasko Simoniti. Po njegovih besedah je vlada pod vodstvom Janeza Janše dokazala, da dela za dobro Slovenije. Pri tem se nismo izgubljali v leporečju in nastopaštvu. Ni nam šlo za formo, za embalažo, ampak za vsebino. Pokazali smo, in to vodilo naj ostane tudi v bodoče, da smo pošteni, učinkoviti. Tudi podpredsednica stranke SDS in evropska poslanka Romana Tomc je pohvalila delo trenutne vlade ter izpostavila, da je Slovenijo v zadnjem obdobju ponovno postavila na svetovni zemljevid. O naših idejah in rešitvah se razpravlja na sejah Sveta Evropske unije, v Evropski komisiji in v Evropskem parlamentu. Sodelujemo na mednarodnih forumih, se povezujemo in sooblikujemo najpomembnejše odločitve, ki vplivajo na življenja Evropejk in Evropejcev. Trenutno razvojno usmerjeno slovensko vlado podpirajo tudi številni politiki iz tujine. Podporo SDS in Janši sta pred volitvami tako izrazila tudi vodja poslanske skupine Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu Manfred Weber ter poljski premier Mateusz Morawiecki. Next Sunday, voters in Slovenia can vote for being predictable that the parties who are elected will deliver what they promised before. Predictability. That is what Slovenia needs, and that is in the hand of SDS. Janez has demonstrated his effectiveness throughout his years of service to Slovenia. He has taken the manifold interest of the various factions of the Slovenian parliament and always directed them in one direction, the prosperity and security of the citizens of this beloved country. Stranka SDS namerava po Janševih besedah na nedeljskih državnozborskih volitvah zmagati, a razmerja, ki jih prikazujejo javnomnenjske ankete, so tesna. Zato se bodo za glasove borili vse do zaprtja volišč.
Volivke in volivci imajo do polnoči čas, da oddajo prijavo za glasovanje na domu v primeru nezmožnosti obiska volišča in za glasovanje zunaj kraja stalnega prebivališča na tako imenovanih voliščih Omnia. Volivci, ki bodo na dan volitev zaradi okužbe s koronavirusom v izolaciji, potrdila ne potrebujejo, ampak zgolj dokazilo o okužbi oziroma odrejeni izolaciji. Za tiste, ki se bodo s koronavirusom okužili po današnjem dnevu, pa glasovanje na volitvah državni zbor ne bo mogoč, saj po pojasnilih državne volilne komisije zakonodaja tega ne omogoča. Danes je sicer drugi dan predčasnega glasovanja pred nedeljskimi državnozborskimi volitvami. Prvi dan predčasnega glasovanja je glasovalo 35.754 volivcev oziroma 2,1% volilnih upravičencev. To je trikrat več kot prvi dan predčasnega glasovanja pred 4 leti, ko je glas oddalo 0,68% volilnih upravičencev. Minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Jože Podgoršek je danes odstopil z položaja ministra. Kot je pojasnil, odstopa izključno zaradi prepozno plačanega računa, s tem pa sprejema odgovornost za to dejanje. To je dejstvo in ga obžalujem, je zatrdil v izjavi za medije na spletnem družbenem omrežju Facebook. Prav tako obžaluje, da so njegovo površnost izkoristili tisti, ki so se hoteli s tem okoristiti. Prepričan je, da je s tem, ko ni podlegel pritiskom in se je postavil za gorenjske kmete, postal za nekatere zelo moteč. Očitno se nekateri zelo trudijo za izdajanjem in popravljanjem množice računov, da bi me očrnili. V teh dneh sem namreč pridobil različne verzije računov iz hotela, o namenu katerih lahko le ugibam. Najprej, očitno obstajata dva različna računa, na dve različni imeni z različnimi zneski za isto opravljeno storitev nočitve v hotelu. Soprogo sva namreč bivala za aranžma 800 evrov, ki sva ga poravnala sama, za kar sva prejela tudi račun. Račun je bil izdan na podlagi prejete ponudbe hotela, ki je bil na moje ime in poslan na moj zasebni e-naslov. Račun, ki pa ste ga v teh dneh objavili mediji, je izstavljen na drugo ime in v znesku 578 evrov. In s tem računom sam nimam nič. V teh dneh sem pridobil tudi različne verzije računov iz hotela za dodatne storitve, ki sva jih soprogo poravnala z gotovino ob odhodu, kjer so na istem računu popravljene postavke računa in plačnik. Kar dokazuje, da gre za vnaprej zrežiran proces proti meni in moji družini. In verjetno se bo v teh dneh še nadaljeval z različnimi potvorjenimi informacijami strani tistih, ki mi želijo škoditi. A s tem minister Podgoršek tudi kaže politično kulturo, ki jo Nova Slovenija želi gojiti ne zgolj v besedah, ampak tudi v dejanju. Se pa neverjetno vse to dogaja in je umeščeno v ta kontekst ravno zato, ker so v KŽK-ju ministra Podgorška želeli prisiliti, da ravna v skladu z njihovimi interesi. Minister Podgoršek se je postavil na stran gorenjskih kmetov in zato ima vse priznanje in slovenski kmeti lahko vedno računajo na Novo Slovenijo, da bomo na njihovi strani in da bomo vedno delali za njihove interese. Poskus izseljevanja, ki sem ga bil deležen konec prejšnjega tedna, sem prijavil kriminalistični policiji. Predal sem jim vso dokumentacijo in dokaze, tudi omenjene račune, tako da primer že preiskujejo. Zaradi zaščite postopka pa so me prosili, da več podrobnosti ne razkrivam. S povezanostjo lokalnega okolja lahko dosežemo boljši razvoj in bolj kakovostno prihodnost za vse ljudi. Program Lokalni razvoj, ki ga vodi Evropska skupnost LIDER CLLD, predstavlja eno izmed orodij pri spodbujanju skupnega lokalnega razvoja po pristopu od spodaj navzgor. Tovrsten pristop je v zadnjem okviru Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja 2014-2020 v Sloveniji prinesel kar 97
novih delovnih mest ter številne projekte, ki se izvajajo na celotnem ozemlju Slovenije. Več v prispevku. Trenutna kriza zaradi vojne v Ukrajini je znova razgrnila pomankljivosti slovenske prehranske samooskrbe. Po besedah predsednika državnega sveta Kovšce je zato naloga države spodbujati pridelavo hrane, ki je nujna za prehransko varnost državljanov Republike Slovenije. Zaradi enormnega dviga cen energentov in surovin trenutno beležimo negativne rezultate poslovanja v kmetijstvu. To pa vodi k zmanjševanju pridelave in proizvodnje hrane. Če se odkupne cene pridelkov in proizvodov ne bodo ustrezno zvišale nad raven stroškov proizvodnje, ne bomo dosegli realnega povečevanja samooskrbe, ampak nam grozi, da se bo pridelava v prihodnje le še zmanjševala. Trenutne kritične razmere v kmetijstvu so po besedah Kovšce posledica dolgoletnega zapostavljanja kmetijske politike. Razlogi za zapuščanje podeželja in opuščanje kmetovanja pa so večplastni. Dejstvo pa je, da se slovenski kmetje iz dneva v dan vse bolj soočajo s težkimi pogoji za kmetovanje. Slednje je potrdila tudi Evropska komisija, kar je razvidno iz nekaterih pripomb Evropske komisije na slovenski strateški načrt skupne kmetijske politike. Evropski program za lokalni razvoj, ki ga že 30 let vodi skupnost LIDER, ob tem spodbuja posameznike zainteresirane na nekem lokalnem območju, da se med seboj povežejo in oblikujejo skupno razvojno vizijo in aktivno sodelujejo pri njenem uresničevanju. Pristop LIDER tako ni samo del skupne kmetijske politike, ampak je del celovitega regionalnega pristopa, povezanega s pametno specializacijo, digitalizacijo in pristopom CLLD. Je orodje, ki lahko spremeni negativni trend upadanja podeželske populacije. Pristop LIDER je v zadnjem okviru Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja 2014-2020 prinesel kar 97 novih delovnih mest ter številne projekte, ki se izvajajo na celotnem ozemlju države. Z izvajanjem omenjenega programa je tesno povezano tudi Društvo za razvoj slovenskega podeželja. V svojih vrstah združujemo večino slovenskih lokalnih akcijskih skupin, teh je skupaj 37, in pokrivajo območje celotne Slovenije. In skupaj z roko v roki si prizadevamo, da program LIDER CLLD v čim večji meri izpolnjuje svoje poslanstvo pri razvoju slovenskega podeželja. S povezanostjo lokalnega okolja lahko dosežemo boljši razvoj in bolj kakovostno prihodnost za ljudi. Kako pomemben je razvoj podeželja, je po besedah evropskega poslanca Bogoviča pokazala tudi zdravstvena kriza koronavirusa. Kako rabi podeželje kompletno zgrajeno infrastrukturo, od te osnovne pa vse do te digitalne, kvalitetno zdravstveno, socialno, športno, kulturno infrastrukturo in na ta način potem ustvarimo pogoje za to vitalno poseljeno podeželje. V prihajajočem programskem obdobju bo Slovenija podeželje naslavljala preko več evropskih skladov. Številnimi ukrepi želi Ministrstvo za kmetijstvo tako tudi v prihodnje ugodno vplivati na povezovanje vseh, ki so vključeni v razvoj podeželja, ki povezuje ljudi. S kolesarskim dogodkom Dobrodelno okrog Slovenije letos zbirajo sredstva za nakup koles za otroke iz socialno ogroženih družin. Glavni koordinator projekta je Slovenska Karitas, uradni slogan pa se glasi Pot za srečo otrok. Dobrodelni kolesarski projekt DOS je dogodek, ki ga je leta 2020 prvič svojim prijateljem izpeljal Dami Zupi. Projekt je prvo leto trajal 2 dni, v lanskem letu pa so dogodek Dobrodelno okrog Slovenije izpeljali v takem obsegu, kot ga poznamo danes. DOS je kolesarski projekt, ampak DOS je predvsem tudi projekt, ki povezuje, je projekt, ki pomaga posameznikom, da pomaknejo svoje meje, bodi si to v kolesarstvu, bodi si to na osebnem nivoju in projekt DOS je tudi to, da predvsem v teh časih znamo biti človek, človeku, človek, pa znamo stopiti skupaj in narediti nekaj več. Zato je DOS predvsem tudi humanitarni dogodek. Gre za 5-dnevni kolesarski dogodek, kjer kolesarji prevozijo več kot 1200 km razdalje po Sloveniji. Lansko leto je projekt prvič zaživel v svoji celotni veličini iz 2-dnevnega dogodka, pa je prerastel v 5-dnevnega in s tem so postavili temelje, kako želijo projekt razširiti po celotni Sloveniji. Že lani, ko smo iskali idejo za koga oziroma zakaj bi zbirali kolesa,
smo nekako kar hiter pomislili na otroke. In pravzaprav na Caritas, pa še posebej mogoče v programu Young Caritas, kar veliko aktivnosti namenjamo otrokom in pa dobrobiti otrok. Tako imamo na primer poleti letovanja za socialno ogrožene otroke, potem organiziramo razno razna medgeneracijska srečanja, pa nudimo učno pomoč. Dogodek je kolesarski maraton ter hkrati dobrodelna akcija zbiranja sredstev za nakup koles za otroke iz socialno šibkih družin. V letošnjem letu pa so se posvetili tudi ozaveščanju o celiakiji. Društvo Celiak Slovenija, predvsem pa osebam s celiakijo, ogromno pomeni, če nekdo v tej Sloveniji pomisli na njih. To je res dar. Samo lani se je v podporo projektu pridružilo čez 250 kolesark in kolesarjev in s tem podprlo največji slovenski humanitarni kolesarski projekt. Lanskoletna izvedba DOSA je bila izjemno uspešna, saj so uspeli zbrati dovolj sredstev za nakup kar 32 koles, ki so jih prejeli otroci iz socialno šibkih družin. Lani smo bili zelo prijetno presenečeni, zbrali smo 32 koles in letos smo že malo bolj pogumni, tako da smo si že zadali cilj, da danes damo en kolo in še 14 koles že med potjo po različnih lokacijah. Letošnji DOS je tako kot lansko leto razdeljen na 5 etap, kar pomeni na 5 prijetnih kolesarskih dni, kolesarska pot pa vodi po celotni Sloveniji. Slovenska osamosvojitev je razmeroma mlad zgodovinski proces, ki je v širši javnosti tudi razmeroma nepoznan. Temu botrujajo številne okoliščine, ne nazadnje tudi to, da v uradnem zgodovinopisju za boljšo prepoznavnost ni potrebne politične volje. Z monografijo Zmagoslavno leto, osamosvojitvena zgodba naše države Slovenije, pa je ta pomanjkljivost dokončno odpravljena. Kompendij so predstavili v galeriji Družina, kaj pa je v njem in kdo so avtori strokovnih prispevkov, si poglejmo v prispevku Janeza Hočevarja. Osamosvojitvena zgodba Slovenije je še relativno nova. Kdo so bili njeni ključni akterji, ki so iskali rešitve, kakšni so bili pogledi na samostojno mlado državo in kako so se Slovenci spopadali z izzivi, so le nekatere od tem, ki se jim je posvetila skupina avtorjev poljudno znanstvene monografije z naslovom Zmagoslavno leto, osamosvojitvena zgodba naše države Slovenije. In kako je do monografije prišlo? Ko smo se pripravljali na uradu za komuniciranje na 30. obletnico najpomembnejših dogodkov za slovensko državo, torej dogodkov okrog osamosvajanja, sem imel tako zanimivo izkušnjo, čist osebno, doma, ko sem svoje najstnike spraševal, če morda vejo, kdaj so se začeli oboroženi spopadi za samostojno Slovenijo. Najstniki torej niso vedeli točnega datuma, kdaj pravzaprav se je to začelo. Nasprotno so vsi trije zelo hitro vedeli, kdaj se je začela druga svetovna vojna. Skoraj 2 leti trajajoči projekt, zamišljen ob 30-letnici slovenske samostojnosti, je nastal v sodelovanju Urada vlade za komuniciranje in založbe Družina, rezultat pa je faktografsko in navadnemu bralcu prijazno gradivo, ki ga dnevno popelja v času od 23. decembra 1990 do 15. januarja 1992. Torej, očitno imamo v Sloveniji problem s poznavanjem tega obdobja, leto 90, leto 91, kaj pravzaprav se je dogajalo. In ideja Urada vlade za komuniciranje je pravzaprav šla prav v tej smeri, kako ozavestiti, kako približati tem generacijam dogajanje v letu 91. Seveda so avtori članke skrajšali, ki so tudi opremljeni s QR kodo. Ta bolj digitalno usmerjene mlajše generacije popelje na izviren vir v celoti. To je knjiga za prihodnost. Knjiga o tistem, kar se je dogajalo pred 30 leti, kar smo Slovenci zmogli, torej vzpostaviti svojo samostojno, neodvisno, suvereno državo, Republiko Slovenijo. Lastna država namreč ni nekaj samoumevnega, zato smo Slovenci zmagovalci. Odtod pa izvira tudi odločitev za naslov knjige. Proces demokratične tranzicije začet leta 1991 pa še zmeraj traja. Ampak ta knjiga nas uči
o pogumu, nas uči o znanju, nas uči o analitičnih premislekih, nas uči tudi o slabih odločitvah. Vse to nekako smo skušali ustvarjalci tega projekta in te knjige zajeti. Še tako pomembne vsebine pa potrebujejo tudi založbo, da v knjižni obliki ali kako drugače ugledajo luč sveta. Projekt je bil zahteven zalogaj tudi za založbo Družina. Ampak ko smo zagledali pač res to čudovito, izjemno gradivo z več milijonskih znakov, ne vem, koliko jih je bilo, več milijonov, no, kakorkoli, in smo videli, kakšno dokumentacijsko vrednost ima, a ne? In predvsem, ko je bil predstavljen projekt da, in tudi izziv, da ta knjiga pride v vsak slovenski dom, smo rekli absolutno da, zato ker je ta knjiga potrebna. Je pa Rode opozoril tudi na čustveno in domoljubno komponento, ki jo monografija te vrste mora imeti. Zato je bila knjiga sad kompromisa, ki so mu botrovali včasih naporna koordinacija in zdravi konflikti v času epidemije. Ker je tematika privlačna, se vsi nadejajo po natisov, obstajajo pa tudi načrti za prevod monografije v tuje jezike. V torek so potrdili 2124 okužb z novim koronavirusom. Po podatkih Ministrstva za zdravje v bolnišnicah zaradi COVID-19 na navadnih oddelkih zdravijo 105 bolnikov. Intenzivno nego jih zaradi COVID-19 potrebuje 18. Umrli so 3 bolniki s potrjeno koronavirusno okužbo. Zaradi COVID-a in s COVID-om je skupno v bolnišnicah 259 ljudi, kar je 7 manj kot dan prej. Konvoj 6 tovornjakov v spremstvu Rdečega križa Slovenije je pretekli konec tedna dostavil humanitarno pomoč za prizadete prebivalce Ukrajine. Pomoč so dostavili v logistični center Rdečega križa Ukrajine v Užgorodu na zahodu Ukrajine, odtod pa so jih še tisti dan razdelili prebivalcem Ukrajine. Dostavili so skoraj 25 tisoč litrov vode in 55 ton hrane. Ta je vključevala konzerve golaža in tune, testenine, prepečenec, piškote in žitno-sadne ploščice, več kot 29 tisoč sadnih kašic za otroke ter mlečno formulo za 40 tisoč obrokov za dojenčke. Pomoč so dostavili v sodelovanju s humanitarno organizacijo Care Nemčija, s čimer so omogočili več kot 112 tisoč obrokov za odrasle, so zapisali v sporočilu za javnost. Ukrajinske oblasti so po večdnevni prekinitvi evakuacij v sredo napovedale odprtje novega humanitarnega koridorja iz mesta Mariupol. Pentagon pa je potrdil, da je v Ukrajino iz Združenih držav Amerike prispela pošiljka letalskih delov. Povečanje pomoči Ukrajini in zaostrovanje sankcij proti Rusiji je napovedala tudi Evropska unija, v Kijev pa je medtem pripotoval še predsednik Evropskega sveta Charles Michel. Mateja Hrenič. Predsednik Evropskega sveta Charles Michel je v sredo pripotoval v Kijev, da bi se sestal s predsednikom Zelenskim, ki je zahodne države v preteklih dneh znova pozval k dobavi dodatnega orožja. Ukrajinske oblasti so v sredo sicer sporočile, da so se z ruskimi silami uspešno dogovorile o vzpostavitvi novega humanitarnega koridorja iz obleganega Mariupola, kjer so ukrajinski vojaki zaprosili za evakuacijo, vendar pa so razmere tudi drugod v državi še vedno zaskrbljujoče. Reševanje civilistov je bilo več dni prekinjeno, saj naj bi ruska vojska nadaljevala z obstreljevanjem. Intenzivnost vognju rosijskih vojsk na Harkivskem napredku, na Donbasi, v Dnipropetrovski oblasti, značno zrosla. Вони так само, як і раніше, вважаються для себе нормальними мішенями, звичайно, житлову інфраструктуру. Російська армія у цій війні назавжди впише себе у світову історію, як чи не найбільш варварську і нелюдську армію світу. Ker se rusko obstreljevanje na vzhodu Ukrajine stopnjuje, se je ameriški predsednik Joe Biden v torek udeležil virtualnega srečanja z voditelji evropskih držav. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen pa je na spletnem omrežju Twitter zapisala, da bo Evropa zaostrila sankcije proti Rusiji ter hkrati povečala pomoč Ukrajini. Nemški kancler Olaf Scholz je Rusijo ob tem znova pozval k prekinitvi ognja ter resnejšim mirovnim pogajanjem z Ukrajino. Auf die Ukraine bleibt ein eklatanter Bruch des Völkerrechts. Das tausendfache Töten von Zivilisten
wie wir es gesehen haben, ist ein Kriegsverbrechen, für das der russische Präsident die Verantwortung trägt. Einen Diktatfrieden, wie er Putin wohl vorschwebt, ist nicht akzeptabel. Dejanja ruske vojske je obsodil tudi generalni sekretar Združenih narodov Antonio Guterres, ki je pred praznovanjem pravoslavne velike noči Rusijo pozval k 4-dnevnemu premirju. To bi ukrajinskim oblastem omogočilo vzpostavitev novih humanitarnih koridorjev za evakuacijo civilistov. Tiskovni predstavnik ameriškega Pentagona pa je medtem potrdil, da je v Ukrajino iz Združenih držav Amerike prispelo več delov za vojaška letala. I would say we certainly have helped with the transshipment of some additional spare parts that have helped with their aircraft needs, but we have not transported whole aircraft. Pentagon zaenkrat ni objavil dodatnih informacij o pošiljki, znano pa je, da je Ukrajina zahodne države že več tednov prosila za dostavo letal tipa MiG-29, ki jih znajo pilotirati tudi ukrajinski piloti. Mednarodni denarni sklad je medtem objavil zaskrbljujočo napoved, ki kaže, da se bo ukrajinsko gospodarstvo letos skrčilo za 35%, ruski BDP pa se bo medtem zmanjšal za 8,5%. Zdaj pa v Dubaj Slovenija je z udeležbo na Expo presegla zastavljene cilje. Prvi rezultati pa se že kažejo, saj podjetja že sklepajo posle. Turistične agencije pa povprašujejo po aranžmajih v Sloveniji. Vse to kaže, da je bila odločitev o udeležbi na Expo pravilna, je na današnji predstavitvi dosežkov na Expo povedal gospodarski minister Zdravko Počivalšek. Na Expo, ki je kljub predstavitvi za leto dni zaradi pandemije COVID-19 nosil naziv 2020, je sodelovalo 192 držav, kar je največ v zgodovini teh svetovnih dogodkov. Slovenija se je svetovni javnosti predstavila kot trajnostna, sodobna in ustvarjalna ter v prihodnost usmirjena država, v kateri se prepletajo zeleno okolje, znanje, prebojne ideje in inovacije ter gospodarstvo z dodano vrednostjo. Odločitev o udeležbi na Expo, na katerega so se pripravljali zadnjih nekaj let, je bila pravilna, je na predstavitvi dosežkov na Expo povedal gospodarski minister Zdravko Počivalšek. Vedeli smo, da v Dubaju nagovarjamo ves svet, a znotraj njega predvsem države, na katere se je Expo najbolj usmerjal. To so zalivske države, delno tudi Azija in Afrika. Po Expo bo narastla blagovna menjava med Združenimi arabskimi emirati in našo državo. Mnoga podjetja, ki so bila na Expo, že poročajo o novih poslih in zelo konkretnih sodelovanjih. In to je le eden dodatnih pokazateljev, da je bila odločitev za nastop na Expo pravilna. Dodaja, da je to le začetek in da bo na daljši rok pripomogel tudi slovenski paviljon, ki ostaja v Dubaju. Gre za centralno točko slovenskih interesov v Združenih arabskih emiratih in širši regiji. Lahko smo ponosni na rezultate, ki smo jih dosegli. Obogateni z dubajsko izkušnjo pa že danes začenjamo snovati predstavitev v Osaki 2025. Namen udeležbe na Expo je bil umestitev Slovenije na svetovni zemljevid kot trajnostne ter hkrati visokotehnološke in inovacijske države, promocija slovenskega gospodarstva in Slovenije kot turistične destinacije ter povečanje prisotnosti slovenskih izdelkov in storitev tako na trgu Združenih arabskih emiratov kot na svetovnem trgu. Tukaj ni šlo za turizem, kot so nekateri očitali, tako ministro, nekaterim ministrem tukaj šlo dejansko za prepoznavnost Slovenije, ne v Evropi, ampak v celem svetu. Če smo šli v Združene arabske emirate, v zalivske države so bile prisotne in mislim, da je prav, da Slovenija krepi gospodarstvo tudi izven Evropske unije, ima dobro gospodarstvo, ima perspektivo in to je priložnost za vse nas. Slovenski paviljon si je v tem času ogledalo skoraj milijon obiskovalcev, poslovno središče pa je gostilo več kot 200 dogodkov. Naše gospodarstvo je na dobri poti in pripravljeno tudi podpora strani znanstveno-raziskovalnih ustanov in drugih elementov širšega poslovnega okolja je dobra. Pomembni premiki pa so se v zadnjih letih zgodili tudi iz strani države, ki zdaj tudi z dejanji izkazuje, da razume potrebe gospodarstva
in da vidi njegovo vlogo v jedru našega mednarodnega delovanja. Vodja projekta Anuša Gaši je predstavila program za slovensko predstavitev, pomembno vlogo pa je imela tudi Gospodarska zbornica Slovenije. In me veseli, da je tudi Gospodarska zbornica Slovenije imela pomembno mesto pri tem, kar nekaj delegacij, kar nekaj podjetij naših članov se je udeležilo različnih dogodkov v tem času v Dubaju in dejansko je to res dober recept, kako in dokaz, pravzaprav, kako lahko skupnimi močmi res naredimo vrhunsko predstavitev, res pokažemo tisto najboljše, kar Slovenija lahko ponudi, kar lahko naša podjetja ponudijo in to, da ta paviljon ostane dol, mislim, da je pa pika na i za to, da bodo podjetja zdaj imela še naprej priložnost, bom rekel, ta pozitiven duh same predstavitve od EPSTO ob EXPO izkoristiti in peljati naprej. Svetovno razstavo EXPO, ki je v Dubaju potekala med 1. oktobrom lani in 31. marcem letos, si je v živo ogledalo 24 milijonov 102 967 obiskovalcev. Sinoči je že tretjič ta mesec snežilo do okoli 800 metrov nad morjem. Poslušajmo, kaj pravijo vremenoslovci. Jutri zjutraj bo povsod pretežno jasno, dopoldne se bo pooblačilo v južni Sloveniji, sredi dneva in popoldne pa tudi drugod. Zvečer bo na Primorskem pričelo rahlo deževati. Jutranje temperature bodo od -3 do -4, ob morju okoli 6, najviše dnevne od 14 do 18 stopinj Celzija. V noči na petek bo dež od juga zajel vso Slovenijo, v petek bo oblačno z občasnim dežjem. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo popoldne ponehala. V soboto bo spremenljivo do pretežno oblačno, občasno bodo rahle krajevne padavine. Pihal bo jugozahodni veter, ob morju jugo. Ponovno pozdravljeni. Nekateri umetniki zaslovijo šele več desetletij ali celo stoletij po smrti. Ljubitelji umetnosti pa so nedavno proslavili 90. rojstni dan priznanega slikarja in kriparja Fernanda Botera. Kolumbijec, ki je znan po velikih in zaobljenih podobah ljudi in živali, se kljub častitljivi starosti še vedno ukvarja z umetnostjo. Za rojstni dan pa mu je zdaj voščil celo kolumbijski predsednik. Kolumbijski ljubitelji moderne umetnosti so se 19. aprila odpravili v Medellin, kjer je potekala otvoritev prav posebne razstave. Slike in skulpture, ki se dan danes nahajajo v enem izmed tamkajšnjih muzejev, je v preteklih desetletjih ustvaril znameniti umetnik Fernando Botero, ki je letos dopolnil 90 let. V državi je ob tej priložnosti potekalo več prireditev, slikarju pa je na spletnem omrežju Twitter čestital tudi kolumbijski predsednik Ivan Duque. Zelo je razburljivo, da lahko z njim govorimo. Še vedno je živ, še vedno je z nami, še vedno slika. Že pred leti je povedal, da želi živeti, da lahko še naprej slika. Fernando Botero se je rodil 19. aprila 1932 v Medellinu, v svoji mladosti pa je odpotoval v Evropo, kjer se je še naprej ukvarjal z umetnostjo. Slikar in kipar je s časoma razvil poseben slog, ki je danes znan tudi kot boterizem. Njegove podobe ljudi in živali so zelo prepoznavne, saj so neobičajno velike ter zaobljene. Mojster Botero je preprosta in skromna oseba, ki želi umetnine predstaviti vsem slojem družbe in vsem ljudem, ne le poznavalcem umetnosti. Boterova dela so v preteklih letih odpotovala tudi v New York, Firenze, Pariz, Rim in Madrid. 123 lastnih slik ter 85 slik ostalih znanih slikarjev iz osebne zbirke je umetnik podaril Kolumbijski centralni banki, ki je v Bogoti ustanovila poseben muzej. V Medellinu pa je medtem nastal poseben trg poimenovan Plaza Botero, ki ga krasi 23 Boterovih skulptur. Zahvaljujemo se mu za umetnine, ki jih je ustvaril. To je čudovito. Vsi Kolumbici in vsi ljudje, ki obiščajo njegov trg, vedo, da se bo kultura ohranila, ter da jo bodo ljudje še naprej delili. Njegova zapuščina bo ostala živa. Umetnikova družina je sporočila, da se Botero še vedno počuti dobro, ter da se v svoji delavnici v Monaku še vedno ukvarja s slikanjem. To so bile novice, drage gledalke, dragi gledalci. Ostanite z nami še naprej in lep pozdrav.